na Arkont. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. To je DataShock. Šokantno veliko prenosa podatkov v vseh paketih več. Zdaj kar 15 GB podatkov, brezplačen Wi-Fi po svetu in neomejeni klici ter SMS-i v Evropski uniji že za 12 evrov na mesec. Prenesi še več s telefonom Samsung J7. Zdaj za šokantni 5,83 evra mesečno v paketu še več. Telemach. Se niste mislili, da sem jaz, a? Nekaj novega. Tudi jaz sem se malo osvežila. Nekaj, kar poznaš, je zdaj drugač. Znana voda. Nov okus. Limona. Radenska. Lep pozdrav, spoštovani in spoštovane, v oddaji Sreda v sredo. Neka misel, za katero verjamem, da ne boste rekli, da je bogokletna, me preveva že kar nekaj časa, in sicer, da sleherni evro, ki ga porabimo javnih sredstev seveda, ima prizvok, morda celo prisluh, česarkoli, korupcije. Zakaj? Pa se spomnim stvari, ki so se dogajale konec koncev z preplačenim avtocestnim programom, pa s Tešem 6, pa če ne govorimo o bančni luknji in zadnje seveda tudi tale razpiti Iron Gate in pa seveda, kar se tiče drugega tira, ki prav tako smrdi, nekateri morda celo diši na korupcijo. Verjamem, da ne gre zgolj za posamične primere korupcije, temveč lahko celo izrečen trditev, da gre za sistemsko korupcijo, v katero so vpeti pravzaprav vsi zvodi izvršilne, pa še katere druge oblasti. Tokrat bom se pogovarjal z državnozborsko poslanko in predsednico preiskovalne komisije državnega zbora za področje korupcije v zdravstvu, Jelko Godec. Lep pozdrav. Dobar dan. Povejte mi, žilne opornice so pravzaprav postale sinonim za korupcijo. Ja, meni je zelo žal, če so postale sinonim za korupcijo, glede na našo preiskovalko, ampak žilne opornice so, bom rekla, zadeve, ki rešujejo življenja. In mi je zelo pravim še enkrat žal, da je to sinonim zdaj za korupcijo. Je pa to eno izmed področij, ki jih seveda, oziroma področje, ki jih preiskuje naša parlamentarna preiskovalna komisija. Eno izmed 20.000 recimo materiala, ki ga nabavlja UKC Ljubljana, in na tem primeru želimo pokazati oziroma dokazati, da je prihajalo do preplačevanja materiala, da je v neki fazi prihajalo tudi do tega, da je to vzdrževanje teh visokih cen in pa nabave samo določenih žilnih opornic, da so to vzdrževali torej tisti, ki so upleteni od zdravnikov do nabavnikov. Tako da jaz bi rajše videla, da se stenti oziroma žilne opornice jemljajo kot, bom rekla, material, da rešijo življenja. Ampak pogledajte, pred leti smo spremljali tudi po medijih afero povezano z operacijskimi mizami, pa še kaj drugega. Na koncu mi vseeno verjetno je dovoljeno, da povem, da mora tu gre iti za sistemsko korupcijo, ker sicer bi zdavno že policija, preiskovalci, tožilstvo, sodniki svoje napravili.
Ja, zdaj ni samo problem v zdravstvu, recimo, ne? Torej v zdravstvu ali pa na katerem koli področju specifičnem. Se dogajajo torej tudi takšne zadeve, kot so koruptivna dejanja, podkupovanje določenih ljudi, da vzdržujejo torej nabavo določenega materiala, visoke cene in tak naprej. Problem je seveda širši, ne? O tem, kar govorite, da naše pravosodje in naši organi pregona ne naredijo svoje. Kajti, če pogledamo nazaj, ne? V to 25-letno oziroma 27-letno zgodovino Slovenije, jaz ne vem, če je bil že kdo obsojen ali kakorkoli kaznovan zato, ker je prijemal podkupnino ali pa kakorkoli drugače vzdrževal sistem, ki je dovoljeval preplačevanje materiala ali pa vplive na javne razpise, karkoli, torej nikogar. Zdaj, če sam na zdravstvu pogledamo, v letu 2013, ko je prišlo do te velike afere, ki je gospa, ki je bila nabavni dobavitelj materiala, javno povedala, da ne zdrži več tega pritiska, da mora toliko in toliko procentov dati pač zdravnikom in ostalim. Prišlo je do hišnih preiskav v samem tej odredbi sodišča. Je napisano, torej, iz katerega računa je šel, na kateri, korespondenca vidna. No, zdaj smo leta 2017. Ti zdravniki, ki so notri bili v preiskavi, so še vedno tam, kjer so bili, nabavniki tudi. Večinoma niso zgodilo popolnoma nič. NPU verjetno še preiskuje, kaj dela. Ni tega sodnega epiloga. Torej, potem takem lahko govorimo o tem sistemskem oziroma zdržovanju sistema, ki to dovoljuje, da so na določenih mestih tudi ljudje, ki pač to zamižijo na obe očesi oziroma ne producirajo preiskav in pa seveda sodnih epilogov. Stenti oziroma žilne opornice. Lani maja meseca je bila ustanovljena preiskovalna komisija. Z delom ste verjetno zagnali šele po teh parlamentarnih počitnicah. Pa vendar, verjetno ste se najprej lotili tistih, ki omogočajo to sistemsko korupcijo. Morda bi bila prva na vrsti, ne vem, primerna za to, da se jo skozi roke spusti ministrica za zdravje. Ja, glejte, naša parlamentarna preiskovalna komisija je zajela obdobje od 2003 do 2016. Res je, ustanovili smo jo maja, potem pridobljeno je bilo večino gradiva tam nekje do septembra. Od septembra naprej v bistvu je bilo aktivno delo, torej na gradivo in potem zaslišanje v januarju letošnjega leta smo začeli z aktivnimi zaslišanji. Ja, marsikdo je pričakoval torej, da glede na to, da odkrivamo politično tudi odgovornost, med drugim tudi politično odgovornost, da bomo začeli pač na tisti, ki so odločevalci in ki so regulatori v bistvu sistema v zdravstvu. Zadeve smo se lotili od spodaj na zgor, ravno z tega stališča, kar ste dali, kdo je tudi omogočal, torej kdo je bil tisti, ki je omogočal, tako kot sem dejala, previsoke cene, in tak naprej, tako da smo na tem nivoju. Seveda zdaj nadgradnja je pa potem, torej, kdo je mogoče in kaj je imel tega, no? Potem, kam je ta denar šel, ker nekaj denarja je seveda bilo namenjenega, jaz moram govoriti bolj bilo, verjetno, še nismo v zaključku, še nismo dali ven, ko bomo dali, bom lahko zagotovosti tako odgovorila. Da se je ta sistem zdrževal, torej nekaj denarja je šlo tistim, da so to sistem zdrževali, nekaj denarja, po vsej verjetnosti, to zdaj tem delu preiskujemo, je koliko so dobavitelji prenesli preko meje v Italijo, v to družbo KB1909. Tem lahko kaj potem več povema in pa potem tudi seveda, kdo pa je bil tisti, ki je omogočal, da je zakonodaja bila takšna oziroma, da se ni reagiralo na določen, da je vzdrževal zakonodajo takšno kot je, ne? S tem, da jaz vedno pravim, da zakon takšen kot je, ga je treba spoštovati. In zdravniki in nabavniki so v pričanjih povedali, da so vedeli in da so zavestno kršili zakon o javnem naročanju, ne? Tukaj bi morala v bistvu zdaj ministrica res odreagirati, saj na te izjave, no, če že na druga ne, in pozvati bolnišnice, da te ljudi sankcionira. Kot veste, ministrica molči oziroma ignorira našo preiskovalno komisijo. Vreča, v kateri je ta zdravstveni denar, je seveda zdravstvena zavarovalnica. Prav gotovo bi tudi zdravstvena zavarovalnica morala po svoje odreagirati, ko ugotovi, se verjetno preko interneta lahko primerjajo cene pri nas v Sloveniji, pa ne vem, nekje na tujem, da zadeva gre res v nenormalne zneske, pa ne.
Ja, zdaj tako je, ne. Cene težko dobite na internetu, to moram povedati, ker tudi sama sem iskala po internetu, tudi uradno zaprosila, a multinacionalke pa odgovora ni bilo, če že gre za poslovne tajnosti in tega ne izdajajo. So pa v cenah, oziroma v cenah se zdaj pokazalo vedo veliko zdravniki. In so tudi, zdaj, če povem samo en primer, ne, ne en primer, prav ta primer žilnih opornic, kjer poteka pravno sedaj skupno javno naročilo za žilne opornice. In kaj se v tem skupnem javnem naročilu zgodilo? Ne? Eden izmed zdravnikov, to je dr. Noč, ki zdaj tako v bistvu že vsi vedo, je nekako dosegel to, da je na tem javnem razpisu določena najvišja možna cena. To pomeni, da je določena, ne vem zdaj koliko je cena, in dobavitelji se lahko prijavljajo tudi po to ceno, ampak najvišja je možna ta. To je bilo enako doseženo leta 2013 v UKC Ljubljana in so uspeli. Zdaj, zavarovalnica, ministrstvo bi se morala v teh skupnih javnih naročilih ravnati podobno. Torej, nastaviti najvišjo ceno, po kateri je dovoljeno, oziroma se zahtevali, ne, da se lahko kupuje v Sloveniji. Je pa drugače, ne? Na skupnih javnih naročilih ministrica, zavarovalnice, zdaj tu je sicer ima ministrstvo glede tega materiala, reče samo najnižja cena, ne? Ki pa je lahko spet trikrat više od evropskega trga. Ne? Tako da tukaj bi morala seveda zavarovalnica, zdaj, gledajte, oni postavijo ceno ali za nek program ali za neko storitev, ne vem, 3000 evrov plačamo, torej eno operacijo, bom rekla, za stente. Ne? In zdaj, kaj? In znotraj tega je tudi material. Ne? In zdaj, če bi material znižal, ne? Potem bi ostal denar seveda tudi za plače in tak naprej, bi bila storitev tudi nižje. Ne? Bi bilo več denarja še za več storitev. Ne? In zdaj zavarovalnica pač reče, ja, takšne so cene, tak je bil na javnem razpisu izbrano in mi to ceno noter kalkuliramo. Poleg tega pa je zanimivo nekaj, ne, kaj mi je v poročilo KPK so napisali. Če je bila cena materiala nižja, potem bi na eni stvoritvi, ki zdaj stane 3000 evrov, imela bolnišnica dobiček. Malo smešno, no. Ta razlika bi lahko šla seveda potem v druge stvari, torej v plače in tak naprej. Tako da, tukaj, kar se pa tiče materiala, pa zdaj ministrstvo s temi skupnimi javnimi naročili operira nekako. Ne. Ampak še vedno je čudno, ne? Zakaj pri javnem naročilu se še vedno pojavi zgolj samo en ponudnik. Ja, zdaj ministrica in vsi pravijo, da so javna naročila transparentna, tudi če se prijavi samo en dobavitelj. Za mene to ni transparentnosti. Ne? Jaz se v tem trenutku, mislim, v takem primeru vedno vprašam, ali je bil javni razpis napisan tako, da se je lahko prijavil samo en dobavitelj. Jaz moram reči, da ne samo v zdravstvu, ampak tudi drugače poslušam, ko mi, zdaj veliko ljudi mi kaj pove, ne, ki so vključeni kot dobavitelji. In pravijo, gledajte, primeri, ki so, mi se sploh ne prijavimo, ker točno vemo, za koga je napisano. Ja. Specifikacija, ne boste vreli recimo tam v drobnem tisku, ne vem, tako pri žilnih opornicah, točno določena dolžina. Za to dolžino se lahko prijavi samo en dobavitelj. Ali pa pri žilnih opornicah eno zdravilo se lahko prijavi samo en dobavitelj, ker pač ima tisto multinacionalko zadaj. Tako da, tudi to je preiskovalna komisija gledala, ne, in gotovila, da je z določenimi ali specifičnimi zapisi v javnem razpisu bilo več kot očitno, da se lahko prijavi samo en dobavitelj. Primer so Titan stenti. Titan stente, če ti napišeš v javni razpis, zahtevamo Titan stente, ne, oziroma Titan stente sklop, nima, je samo en dobavitelj v Sloveniji. Ni opcije, ker prav napišeš Titan stente, ne pa stente z tem in tem zdravilom in tak naprej. Ne. Verjetno ste, ko ste prej rekli, najprej se lotili papirologije, kar se tiče dognanj oziroma udovoljenih dejstev, ki so jih imeli, ne vem, KPK, NP in tako naprej. Pa me zanima, konec koncev, minister Klemenčič za pravosodje, ne, je bil pred tem, ko se je to dogajalo, pa ko se je to odkrilo, konec koncev šef KPK-ja. Zakaj KPK ne sproža nekih zadev, ker zdaj vidim, da šele posledično izsledki vaše preiskovalne komisije napeljujejo, navajajo, ne vem, policijo in druge, da sprožajo neke postopke. A ni to zanimivo? Ja, dosti mi jih reče, ne, zakaj se pa vi v parlamentu ukvarjate s temi zadevami? Sej imamo kriminaliste, pa imamo KPK in tak naprej. Ja, ampak ravno zato se mi s tem ukvarjamo, ker te inštitucije od leta 2014 do danes niso naredile popolnoma nič.
Zdaj bo mogoče kdo užaljen od teh ljudi, ampak dobesedno nič. Zdaj, če gremo po vrsti, no. KPK je edina, ki je dala zaključno poročilo glede tega, pa še to moram reči, da zato, ker sem bila zelo sitna do njih in sem jih klicala na sestanke in so rekli, ja, to bo čez leto dni, no pa je bilo čez 3 mesece. Oni dajo samo načelna mnenja in napiše noter, da gre za sum prevlade določenega dobavitelja, sum segmentacije trga in tak naprej. Češ, da nimajo teh zvodov, da bi zadeve dali tako daleč, da bi prišlo do ovadb ali česa drugega. Ne? Lahko bi dali tudi kot fizične osebe, če mene vprašate, konec koncev, če so to preiskali. No, ampak, torej, KPK ni pristojna, smo pri tem. Potem je tukaj specializirano državno tožilstvo, ki je isto zadevo dobilo v roke novembra 2013, naročilo NPU, da te zadeve preišče, no NPU kriminalisti so to delali do konec leta 2015 in zaključili, da je vse v redu. Torej, pregledali so javni razpis UKC Ljubljana, Maribor in mislim, da Celje in zaključili, da nepravilnosti ni bilo. Določeni odkloni so bili, vendar ne dovolj, ne, v smislu, tako kot rekel gospod Majhenič, da to še pa zdaj ni kaznivo dejanje, če prekoračijo recimo javni razpis. Ne. Ko se je začela govoriti o parlamentarni preiskovalni komisiji na tem področju, se je specializirano državno tožilstvo odločilo, da odpre ponovno ta primer in da ponovno delajo naprej. Ne? No, vmes je bila naša parlamentarna preiskovalna komisija ustanovljena in začeli smo zaslišani. Ne boste verjeli, od januarja do meseca maja, ja, NPU ni reagiral popolnoma nič. Po zaslišanju gospoda Majheniča pa smo dobili prošnjo, pisno prošnjo, naj podamo vse zapisnike, in naj dovolimo vpogled v dokumentacijo. A ne je bilo normalno, da vi zaprosite zapisnike in dokumentacijo, ne pa oni vas? Mi smo jih, pa smo dobili dvakrat odklonjeno. Ne? Češ, da so vse predali specializirane državnem tožilstvom, potem, ko sem rekla, da sem se dobesedno razjezila, da zdaj pa dosti tega ima on, pa ima tist dokumentacijo, so mi poslali seveda dokumentacijo, ki je pač naj bi razpolagali samo s to dokumentacijo, tako da smo dobili potem od njih. Od specializiranega državnega tožilstva nismo dobili nobene dokumentacije. Oni so celo preko sodišča, jim je sodišče ugodilo, da niso dolžni dati dokumentacije. Ne? No, in zdaj NPU v bistvu uporablja vsa tisto gradivo, ki ga imamo mi in naše izsledke, kar je narobe svet, tako kot ste dejali. Bolj smiselno bi bilo, da bi mi, ne? Ampak če bi oni naredili svoje delo, tudi naše parlamentarne preiskovalne komisije ne bi bilo. Zanimivo, ne? Sodišče je vedno poleg. Takrat, ko je Logarjeva komisija zahtevala, da se dajo dokumenti NLB-a, se je sodišče oglasilo pa onemogočilo, zdaj tudi pri vas je enako. Ja, zdaj, kaj to pomeni, da je pravosodje tudi vpleteno v te koruptivne kroge? Kaj vam naj odgovorim? Glejte, odgovorim vam lahko čist samo z eno besedo oziroma z enim imenom. Gospod Harij Furlan. Gospod Harij Furlan je šef specializiran državnega tožilstva, ki preiskuje tudi ta koruptivna dejanja. In gospod ima brata, ki je imel podjetje, pa je, da ga zdaj se s tem ne ukvarjam tako dobro, mislim tu podrobno, nima več, ki je bil edini dobavitelj kolkov v Novo Gorico, po ne vem koliko previsokih cenah, ki je takoj, ko je bila zadeva razkrita v javnosti, ni več bil dobavitelj, torej so prekinali pogodbo. In zdaj vi meni povejte, kako lahko človek, ki je družinsko povezan, ki seveda je šlo za preplačevanje, edini dobavitelj in tako naprej, lahko oziroma je zmožen preiskovati takšne zadeve, torej, če gremo samo na zdravstvo. Jaz mislim, da takšen človek bi moral takoj odstopiti, on pravi, da se je izločil, da se bo izločil, če od tega odstopiti kot šef specializiranega državnega tožilstva. Gospod Harij Furlan je bil na naši preiskovalni komisiji. Jaz moram povedati, da sem bila zelo razočarana nad tem, kdo je šef specializiranega državnega tožilstva, ker ni vedel popolnoma nič, niti ni vedel, ali je funkcionar, kaj je, zakaj je pristojen, katero zakonodajo mora upoštevati in s čim se brat ukvarja. Ne mi govori, da ne veš, s čim se ukvarja. Ne? Če že druga ne, saj to, s čim se ukvarja in tako naprej. Tako da, to je en del odgovora. Drugi del odgovora
Ko parlamentarna preiskovalna komisija zaprosi za določene podatke in če jih ne dobimo, gremo pač preko sodišča, ker imamo to možnost za zasek. In potem je sodišče tisto, ki odgovori, da ali ne, oziroma imamo mi dovolj argumentov. Ne, ja, in zdaj, določenih primerih, mislim, jaz moram reči, da kar dosti primerih nam je ugodilo, določenih ne, recimo za poslovna poročila Mladine DD, časopisnega podjetja, nam je zavrnalo, recimo, da nismo upravičeni do tega, čeprav je v aktu v parlamentarni preiskovalni komisiji, da preiskujemo tudi ta del. Zavrnilo nam je tudi dokumentacijo specializiranega državnega tožilstva, ne. Tako da lahko rečem, mislim, lahko rečemo, zdaj jaz ne morem tukaj obtoževati nekoga, ampak jaz mislim, da v tem primeru nas bi morali zaščititi, no, oziroma tam omogočiti vpoglede. Zanimivo je nekaj, namreč mislim, da kar precej nas, Slovencev, ima toliko potrpežljivosti, da sedja pred televizijski sprejemnik in spremlja dogajanje na preiskovalni parlamentarni komisiji. Zopet smo pri tem, da imam občutek, da gre vseeno za sistemsko korupcijo. Zakaj? Ker tisti vaši so izprašanci, kako bi jim rekel, ne, so zelo arrogantni, konec koncev, če drugo ne, vas zavrnejo v sekundi ali pa rečejo, da se nič ne spomnijo. Ja, jaz sem, ne vem, nekaj izjavi tudi rekla, da imam občutek, da prav tisti, ki so najbolj arrogantni, so najbolj zaščiteni nekje, ne. Res, aroganca, ki jo doživljam včasih na parlamentarni preiskovalni komisiji, sega kar daleč in moram reči, da se mi zdi, ja, da tudi izjave, lejte, vse smo 40 let tak delali, kaj pa zdaj narobe? Ne? A to pomeni, dejmo še naprej krast, dejmo še naprej delati narobe, ne? In ravno to jim hočem ljudem pokazati, ja, ok, če so delali 40 let, tako ne sme se. Ne sme, mislim, mora se ustaviti zadeve in ko bo enkrat v Sloveniji nekdo odgovarjal za takšna dejanja. Tudi zato, da izpriča pa reče, ja kaj, smo prekoračili budžet, proračun UKC-ja in kaj zdaj? To je davkoplačevalski denar. To je kaže odnos do denarja, javnega denarja. Jaz mislim, da vsakdo, ki dela v javnem sektorju ali razpolaga s financami davkoplačevalcev, bi moral delati tako kot svojim denarjem. Torej, paziti na njega, ga racionalno uporabljati, ne pa češ, kaj? Smo šli 2 milijona čez javni razpis in kaj zdaj? Kaj ne bote? Doktor Kanič je rekel, sem dal 2 stenta srbskemu zdravniku, 2 stenta, da bodo ljudje vedeli, staneta skupaj 2000 evrov in rekel, in kaj? I bom pa plačal. Mislim, to kaže odnos, ki odgovornost in odnos, ki ga moram reči, v kakšni privat firmi tega ne bi tolerirali. Ne? Tu pa češ, in kaj, 2000 evrov davkoplačevalskega denarja sem dal, kaj, bom pač plačal. Tu bova spoštovana Jelka Godec nadila vejico zaradi 2 oglasnih sporočil. Se niste mislili, da sem jaz, ha? Nekaj novega. Tudi jaz sem se malo osvežila. Nekaj, kar poznaš, je zdaj drugač. Znana voda, nov okus, limona, radenska. To je DataShock, šokantno veliko prenosa podatkov v vseh paketih več. Zdaj kar 15 GB podatkov, brezplačen Wi-Fi po svetu in neomejeni klici ter SMS-i v Evropski uniji že za 12 evrov na mesec. Prenesi še več s telefonom Samsung J7, zdaj za šokantnih 5,83 evra mesečno v paketu še več. Telemach. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati.
Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Začel sem oddajo z tem, da sem pač rekel, da se mi zdi, da gre za sistemsko korupcijo, ko je v porabi javni denar. To ste mi zdaj konec konca tudi potrdili. Pa me zanima, čist preprosto, kako je lahko nek minister si kupil, nabavil, ne vem, jahto za milijon, ne vem koliko evrov, če je živel z javnega denarja. Vem ogromno primerov, kako se pride pod kožo tistim, ki nabavljajo, pa tisti, ki odločajo, zlasti to zdravniki, ki so neposredno vezani na posamezne operativne posege. To so seveda počitnice, ne vem, v Italiji, kak lov v Keniji z, ne vem, levjo glavo, karkoli. Pa, to smo vse vedeli. Pa, zakaj vsi tisti, ki bi morali o tem reči jasno stop, mižijo, ali so res na nekem, bom rekel, povodcu omrežja, ki nam še vedno vlada v tej državi? Jaz sem včasih bila, preden sem šla politiko, dostikrat skeptična do tega, sem mislila, da kdo pretirava, ki govori o zadih in o tem, kdo drži koga na vrvici. Ne? Jaz mislim, da zdaj, oziroma sama pri sebi, vedno bolj dobivam dokaze, potrditve, da je to res. Zdaj, kako je nek minister, si lahko kupi jahto in tako naprej, gledajte, jaz nimam nič proti temu, da ima človek jahto in vikend. Če je spošteno zasluženim denarjem, torej, če delaš in jaz ne morem, po 30 letih človek, da ne bi imel svoje hiše, pa avto recimo, pa tudi mogoče kakšne dobre počitnice, ne rečem. Je pa res vprašanje, ne? O tem bomo spraševali tega dotičnega ministra na preiskovalki, verjetno tudi o tem, no, ampak predvsem o tej politični odgovornosti. Zakaj se to dogaja? Zato, ker pač nekdo želi vzdrževati ta sistem, sistem, ki jemlje tudi konec konca denar iz zdravstva, ki verjetno oteka tudi v politične namene in financiranje, tudi volitev. In primer Kenda. Primer Kenda kaže, da ta ministrica govori jezik nekoga drugega. Ker če ne bi govorila jezika nekoga drugega, danes več na delovno mesto ne bi bilo ne gospoda Kende, konec konca tudi ne gospoda Kopača, ki ga je ona, generalnega direktorja UKC Ljubljana, ki ga je ona v bistvu dala predlog, dala ona predlog na vlado, vlada ga potrdila, naredil je največjo zgubo v zgodovini UKC Ljubljana, v sanacijske načrte, ki jih predstavlja, so nemogoči, moram reči, da po domače povedano čista šlamparija. In zdaj ministrica zahteva odstop ta istega, ki ga je favorizirala, ki ga je branila tudi v državnem zboru, ki smo opozarjali na zadeve, ga brani v primeru gospoda Kenda. Dr. Kenda je nedotakljiv, zato rajše žrtvuje svojega generalnega direktora Kopača in strokovno direktorico Fajferjevo. Ja, gospod Kenda pa vemo, kje je sedel pred časom v družbi gospoda Kučina, gospoda Jankoviča in teh procesija. Ja, procesija, ne? In tem, jaz mislim, da tej točki se je gospa ministrica pa razgalila. Ampak to direktno potem pomeni, da vse tiste napovedi, načelnosti, vrednot, ki naj bi jih sledila ta vlada Mira Cerarja, najbolj krši od prvega dne prav ministrica za zdravje. Jaz mislim, da vsi kršijo. Tudi gospod Cerar krši. Gospod Cerar ima kar nekaj zadev, ki so bile, če gremo v državnem zboru, sproducirane tudi dzen mandata našega predsednika, protiustavni zakoni se sprejemajo in tak naprej. Ministrica za zdravje, gledajte, zanič je rekla, da je dala kar nekaj zakonov v državni zbor, potem, ko je naštevala, naštela samo enega, zakon o lekarniške dejavnosti, pa še ta je imel ne vem koliko točkah napovedano proti ustavno in proti evropskemu redu, napravnemu redu. Ne? Ta ministrica, včasih res nimaš več besed, no, rine z glavo skozi zid, z zakoni, ki kalijo mir v koaliciji, kar je, pa ne, pustimo zdaj politično, ampak kalijo mir v zdravstvu, v samem, med samimi zdravniki, med tistimi, ki želijo samo delati in dobro delati in več ne vejo, kaj bo jutri, kako bo,
ministrica v bistvu nima nekega pregleda, jaz mislim, da ona sploh ne ve, pravi smo na pravi poti, jaz mislim, da ona sploh ne ve, na kjeri poti je. Zanimivo, njeni predlogi zakonov, ki pridejo pred parlamentarne klopi, ponavadi najprej se en lep čas meljejo v zakonodajno-pravni službi parlamenta. Ja, ne, najprej se zelo veliko melejo v med samo koalicijo, ne, in potem poslušamo po hodnikih in pa tudi v javnosti, ne, da je ta zakon neprimeren, da ta ministrica, to je zdaj že spet nekaj naredila, da bo vse poslabšala, vse zadeve, no, in potem pride v državni zbor ta zakon in potem seveda zakonodajno-pravna služba da mnenje. In ta mnenja, jaz vam moram povedati, da so na več straneh in da je recimo še enkrat lekarniški zakon imel več kot 100 amandmajev. Na 120 členov. Tako da, v bistvu mi zakon potem tu popravljamo, ne. Namesto, da bi ministrica, ko vidi, kaj zakonodajno pravna služba reče, zakon vzela ven iz državnega, mislim, iz procedure, ga ustavila, no, popravila in potem ponovno vložila. Ne, ministrica ostaja pri tem. Ustraja pri zakonu o zdravstveni dejavnosti, kjer je vsa strokovna javnost povedala, da to ne gre ukinjanje koncesij, pa naj reče kar še, če je, da ne ukinja, ja jih. Omejuje koncesionarje, ki so del javnega zdravstva. Jaz ni zanič rekla, da iz bistvu gajbice jabolk jemlje ven zdrava jabolko, nam je zgnila in bo potem vse zgnilo na koncu. Ne? Da, zdaj je vlada sprejela zakon o zdravniški službi, ki je že spet sa strokovno javnost v zraku, ker mlade zdravnike omejuje. Ne? Tako da jaz, mislim, glede na to pa, da ima svetovalca gospoda Kebra, ki je že bil minister, ki bi lahko te stvari uredil, zdaj imamo takšne svetovalce. Ne? In dosežek je posebno to, da je upravila zelo detaljno deratizacijo nadzornih in poslovodnih funkcij v zdravstvenih javnih zavodih. Menda jih je 89 nadzornikov v celi Sloveniji zamenjala, pa ne vem koliko direktorjev, ampak grobo vprašanje, koliko smrti otrok, ki so pacijenti pediatrične klinike, še moramo Slovenci dočakati, da bo kenda padel? Za mene je to zelo občutljiva tema. Ne? Sploh gre za pacijente, ki so najbolj ranljiva skupina, mislim, so otroci. Ne? Jaz ne rada govorim oziroma ne rada na teh primerih sploh, bom rekla, odpiram primere. Ne? Je pa to res tragično in sramotno za slovensko zdravstvo, da starši, ki so imeli otroke ali jih še imajo, to gledajo. Da se pere umazano perilo v javnosti, da se to, ta program, mislim, te napake, bom rekla, te anomalije znotraj pediatrične kline niso danes. Ne? To so že dolga zgodba. Porušeni medsebojni odnosi, ki pripeljajo tudi do strokovnih napak. Mi smo o tem v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke opozarjali konec leta 2015, kjer smo zahtevali od ministrstva, glede na mednarodno poročilo, ki je bilo takrat junija 2015, mislim da julija 2015, če bi samo upoštevali tisto, kar je reklo mednarodno poročilo glede otroške srčne kirurgije, danes do teh situacij ne bi prišlo. Poiskati odgovornost, odgovorne poklicati, jih kaznovati, bom rekla grobo spet, kaznovati za te zadeve, spostaviti nov sistem. Zdaj, takoj v tistem trenutku bi morali vedeti, ali ja ali ne otroška srčna kirurgija v Sloveniji. Ne. Nam so takrat zatrjevali, program nov, ki je začel veljati 2014, je dober, prinaša dobre rezultate. Šele takrat, si lahko mislite, 2014 so začeli javljati smrtnost iz UKC. Prej je sploh niso govorili o tem, o smrtnosti. Da je varen program. Ponovno smo čez leto dni sklicali sejo na isto temo otroške srčne kirurgije, ker so se pojavljale že te, bom rekla, govorice, starši so prihajali do nas, zadeve niso urejene. No in zdaj je zadeva eskalirala tako daleč, da se na novinarskih konferencah pogovarjajo o smrtnih žrtvah oziroma o primerih, ki so bili odkloni in da vprašanje, koliko je še takšnih primerov kot primer 14-letnika. In to je najbolj tragično, da se zadeve morajo urediti najprej znotraj in tu ministrica ima pristojnosti. Bi morala že zdavnaj zadeve urediti, ne pa da še v bistvu ona je tista, ki še zadeve. Ampak višek sprevrženosti pa je verjetno tudi ta, da tisti zdravnik, ki je naredil napake pri diagnozah in tako dalje, je bil nagradno premeščen drugam, brez sankcij, brez vsega. Zato, ker se pač primerno piše. Ja, tukaj natančno ne vem zdaj, kakšne so bile napake, nimam tega pogleda, bom rekla. Ne. Vem toliko, koliko je v medijih in koliko mi povedo ljudje, ki so imeli tudi otroke tam in tak naprej.
Ja, jaz še enkrat se vračam na to, ne da je nagrajen, ampak da se ne kaznuje ljudi, ki so odgovorni. Glejte, se tudi v zdravstvu se zgodi napaka. Se tudi zdravnik je samo človek, naredi napako. In pri nas ni tega, da reče, ja, naredil sem napako, se upravičujem, bomo, ne vem, če se da popraviti, se da popraviti, če ne, pač je zadeva takšna kot je, ampak da se prizna, naredil sem napako, ne pa, da se na vsak način ni nihče kriv, ničesar, nikoli. Vedno se skriva pod preprogo. In ta kultura strahu tudi, ki je od prijav odklonov do prijav korupcije, če hočete, je v Sloveniji tako močno prisotna, da teh prijav sploh ni. Zato, ker je vedno kaznovan tisti, ki prijavi, ne tisti, ki je napako naredil. Nekaj za medklic namreč, vedno, ko sedim v kakšni čakalnici, tudi jaz kak zdravniški poseg potrebujem, vidim, da prihajajo s kakimi vrečkami, v kateri vsaj čokolado, če ne viski, pa še kaj drugega. Se pravi, ta koruptivnost je, se je široko razmahnila. Ja, glejte. Oziroma, kje se začne korupcija? Pri čokoladi ali pri... Ja, korupcija se začne seveda pri čokoladi in potem narašča v milijone. Ampak, ne vem, jaz se spomnim že od nekdaj, ne vem, stara mama rekla, 10 jajc se nese zdravniku in tako naprej, ali pa učitelji včasih, ne. Zdaj, ne vem, koliko to pripomore k temu, ne. Nekateri neso iz hvaležnosti, ker je zdravnik pomagal, ne zato, da bi prišel preko vrste, ampak iz čiste hvaležnosti, ne. Ker mu je pomagal zdravi določeno zadevo. Vse korupcije mi v samem sistemu ne moremo popolnoma izkoreniniti. Ne? To ni možno. Mogli bi se pa približati tisti ničelni toleranci, o kateri govori Cerar in gospa Milojka Kolar-Celarc. Samo ne zase, verjetno, ne? Ta ničelna toleranca. Seveda ne. Ničelno toleranco bi morali, mislim, bi morali stremeti k temu, gledajte, da v Sloveniji kaj je najbolj pogosta beseda oziroma, ko priješ do nekega problema? Kdo mi bo to zrihto? A pokličeš kolega, a mi lahko ti tole zrihtaš? Preko vrste pomožnosti? Zanimivo, ne? Ta skladišnjika, kaj je že bil v UKC v Ljubljana, je bil... Bom zrihto, ne? Ja, sej, ja. Če imaš problem, ti bom pa zrihto. Zdaj, zato pač, ali je to čokolada, ali je 100 evrov, ali kaj je, ne vemo, ne? Ampak to je, ne, mislim, in da recimo javni razpisi, ne, ki so... Ne, da ti daš javni razpis in javni razpis res poteče transparentno. Ne, da so klici na klic, da se proba vplivati na izbiro. Ne. In tega, jaz pravim, tudi na drugih področjih Slovenije zelo veliko. Je zaradi tega, ker se je intenziviralo delo preiskovalne komisije, morda slovensko ljudstvo začelo se obračati neposredno na vas, ne torej na kakve, ne vem, zdravniško zbornico ali pa zdravniško društvo, karkoli, ampak na vas. Paroke, pacijentovih pravic. Ja, zdaj ljudje mislijo, ne, da jaz kot predsednica parlamentarne preiskovalne komisije zdaj rešim, lahko rešim vsako zadevo, torej vsako predolgo čakanje. Veliko ljudi mi piše, da ta zdravnik je to, on je, mislim, tu čakam predolgo, kaj, dejte mi pomaga, da ne čakam 2 leti, a veste, tam so nabavljali tej bolnišnici tole, jaz vem, da je bilo to prirejeno. Dosti teh stvari, ne, in jaz poskušam odgovoriti na vsako sporočilo, mail ali kakorkoli, ker mi ljudje to govorijo in povem, da jaz nisem ne sodnica, nisem ne kriminalist, nič, da mi preiskujemo pač določeno področje, naj se obrnejo na imajo možnosti prijave in tak naprej, ampak dosti ljudi mi reče, kaj ne bom prijavil, vse se tak nič ne zgodi. In to je ravno to, kar govorim. V Sloveniji še eden ni bil kaznovan, javno kaznovan za takšne, on ni odgovarjal za te zadeve, ne. In dosti ljudi reče, lejte, vse, če povem policiji, reče, ah, to je premajhen znesek, s tem se ne bomo ukvarjali. Ne bo se ukvarjali ne z malimi zneski, ne z velikimi, ampak z velikimi mogoče ali pa malimi, točno usmerjenimi, kje? Tu, kjer bi se morala, se pa ne. Gremo na tisto, kar smo prej mimo grede omenila, namreč kako je se znašel tednik Mladina v tej zgodbi o korupciji? Ja, tu je mogoče malo teže ljudem razložiti, ker gre za, bom rekla, prepletene družbe, ampak bom poskušala na kratko razložiti. V Italiji obstaja finančna skupina KB1909. KB1909 je posredno ustanovljena bila preko Saftija, ne? Tem ne bom zdaj razlagala. No in finančna skupina KB1909 je imela pod svojim okriljem hčerinske družbe, ki je upravljala več družb.
med njimi Mark Medical, dobavitelj, ta je dobavitelj žilnih upornic, na drugi strani pa se ta, na drugi strani pa tudi podjetje Distriest, ki je pa lastnik Mladine. Torej imate KB 1909, ki je v lastniškem upravljanju ima Mark Medical in ima tudi Distriest, ki je lastnik Mladine. Hkrati pa treba še to povedati, da KB 1909, lastnik te finančne skupine, je pa tudi Nova Ljubljanska banka. Mislim, da zdaj v 4% lasti, Nova Ljubljanska banka ima 4% lasti. No, in po določenih indicih je prišlo do tega, da, kar je bilo tudi zdaj že na preiskovalki, da je Mark Medical prinašal zelo velike, visoke dobičke. V nekem trenutku, tam leta 2013-2014, sta bila Mark Medical Italija in Slovenija, ker tu sta dve podjetji, no, obede pod KB, prinašala edine dobiček, skoraj da edine, no, in Mladina in pa to področje pa bolj kot ne negativna stanja, ne. In zdaj, če si ti mama, ne, in imaš sinove, eden zelo dobro služi, eden bolj slabo, ne, poskušaš med njimi pač, da tudi ta denar uravnotežiti, ker ti pač moraš poslovati pozitivno, to govorim o družbah, ne, in tukaj sedaj pač, ali je ta denar, ki je prihajal iz zdravstva v to družbo, prehajal tudi v ostale družbe, ki so se potem napale oziroma financirale, ne. No, na takšen način je prišla Mladina v to zgodbo, ne. Tako da, v tem trenutku zdaj na preiskovalni komisiji pač te povezave poskušamo razkriti oziroma prikazati in pa tudi to prelivanje denarja. Je pa seveda malo oteženo delo, ker Mladina ne želi da dokumentacije, torej tudi poslovnih poročil ne. Upam, da zaradi tega ne bom zgubil še ta dva oglaševalca, ki jo manjka, tudi Mladina je sprožila kampanjo zoper mene, češ da širim sovražni govor, ne. Dobro, se tudi zadnjički je bila gospa Tavčarjeva, ki je predsednica uprave Mladine na preiskovalni komisiji, mislim, da so državljani to videli, je bilo zelo arogantno in zelo napadalno do nas, češ da naj mi dokazujemo zadeve. Jaz sem mirno prosila, da pač naj Mladina se lahko upere svoje ime, če nam dajo vso dokumentacijo, ki bo dokazala, da ni prihajalo do pretoka denarja in da niso bili financirani z javnih sredstev, davkoplačevalskega denarja, ampak pač na tem vztrajala, da pač te dokumentacije ne predajo. Oziroma, naj si pridemo iskati preko sodišča. Sodišče je pa že zavrnalo. Aroganca je seveda ena od znakov, da imaš krit hrbet. Ja, napad je najboljša obramba, so včasih, oziroma so rekli, ne, jaz moram reči, da me preseneča to, no, ker pravim, če, ampak to je samo pač nekako vedno v človeški naravi, da misliš tisti, ki napada, nekaj skriva, oziroma, če nimaš kaj skrivati, lepo daš dokumente, papirje, naj se pogledajo ljudje in nimaš problema s tem, ne, tu pa gre, bom rekla, za aroganco in skrivanje pred javnostjo. Zanimivo, ne? Ta kronična netransparentnost, ne, pri porabi javnega denarja začneva zelo lahko pri zdravstvu, pa končava pri infrastrukturi, vse je vseeno. Kako boste vi v preiskovalni komisiji presekali ta gordijski vozel, oziroma na kakšen način bo epilog? A bo potem sledila kazenske ovadbe, karkoli? Ja, v tem sem že večkrat kaj povedala, oziroma dala izjave, da bomo poskušali pač dati tudi kazenske ovadbe in tako, oziroma sproducirati do tega, da sklepi preiskovalne komisije peljejo tudi v smer kazenskih ovadb, prijav in tak naprej, torej za vsako stvar. Glejte, kaj pa naj naredimo drugega, kot če ti človek prizna, da je kršil zakon o javnem naročilu, če človek prizna, da je zavestno, ne vem, določenega dobavitelja favoriziral. Ne vem, pa še druge zadeve so bile, ki so bile javno izpričane. Ne? Tako da preiskovalna komisija mora vsaj v tem delu narediti svoje. Zdaj je nadaljevano videli politično odgovornost. Ne? Zakaj ministri niso sprožali določenih tudi skupnih javnih naročil na podoben način kot je zdaj, torej zniževali cene? Zakaj niso pa ne bom zdaj tu, ker bojo zaslišanja, pa da ne bojo preveč vedeli, kaj jih mislimo spraševati, ampak torej, preiskovalna komisija je zdaj v fazi nekega delnega zaključka, torej delnega poročila, ki bo nastajalo čez poletje in
Ne bi rada napovedovala, no, da ne bo kaj narobe, ampak jaz sem že večkrat rekla, da sem zelo človek, ki želi imeti zaključek, vsaj v tem sredinskem delu, če zaradi možnih volitev, mogoče ne pridemo do konca zaključnega poročila, ampak v mestnem poročilu bomo poskušali vse te izjave, ki se dokazujejo kršenje, zavestno kršenje, tudi potovanje žen skupaj, torej na račun dobaviteljev in tak naprej, da bomo poskušali to pač predati potem organom pregona. Na koncu, Ilka Godec, še en vprašanje, ampak res z enim stavkom odgovor, namreč, da ni absurdno, da zakonodajna veja oblasti, ki zgolj in samo z sprejemanjem zakonov omogoča izvršni in pravosodni veji oblasti, da svoje funkcije opravi, da je zakonodajna veja tista, ki to opravi na mesto te dveh. Ja, se pravim, to sem že prej rekla, ne. Če bi pravosodje, če bi kriminalisti oziroma vse te inštitucije, tako kot smo rekla, specializirano državno tožilstvo, NPU, KPK, upravljale svoje funkcije tako, kot jih morajo, če bi imeli tam kompetentne ljudi, ki ne bi bili očitno podvrženi pač določenim lobijem, če hočete, ali pa da so da jih imajo na vrvici, potem te parlamentarne preiskovalne komisije ne bi bilo, potem parlamentarnih preiskovalnih komisij v državnem zboru ne bi bilo. Me pa skrbi nekaj, ne? Da bo naša parlamentarna preiskovalna komisija prišla do določenih zaključkov, ki jih bo potem predala tem organom pregona, na koncu se pa spet ne bo zgodilo nič. To bo pa veliko razočaranje. Smo reči za mene osebno, kot mislim, da tudi za državljane, ki konec koncev pa zdaj pa že pričakujejo, da se pa vsaj v področju zdravstva reče bobo bob. Ilka Godec, vse dobro. Najlepša hvala. Vidimo se čez teden in srečno. To je DataShock. Šokantno veliko prenosa podatkov v vseh paketih več. Zdaj kar 15 GB podatkov, brezplačen Wi-Fi po svetu in neomejeni klici ter SMS-i v Evropski uniji že za 12 evrov na mesec. Prenesi še več s telefonom Samsung J7. Zdaj za šokantni 5,83 evra mesečno v paketu še več. Telemach. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje.